Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Seneka, moralna pisma. Ne strinjam se s tistimi, ki se brezglavo pustijo odnesti v središče poplave in ki sprejmejo turbulentno življenje in se vsak dan z velikim duhom borijo s težkimi okoliščinami. Modra oseba bo to prenesla, vendar tega ne bo izbrala. Rada bi bila v miru, ne v vojni. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Seneka nas tu opominja, da ni modro slepo zagnati se v boj z vsako težavo, ki se nam postavi na pot. Čeprav je včasih potrebno zbrati pogum in se soočiti s težavami, bi moral biti naš cilj mir, ne vojna. Recimo, da ste soočeni s težko situacijo na delovnem mestu. Morda imate konflikt s sodelavcem ali pa se ne strinjate z določenim odločitvijo vodstva. Seneka bi vam svetoval, da se ne vključite v konflikt, temveč poskusite najti mirno rešitev. Tudi v osebnem življenju velja enako. Če imate težave v odnosu, je morda prvi impulz, da se spustite v prepir. To, da Seneka nas spodbuja, da izberemo mir. To ne pomeni, da ignoriramo težave, ampak da se potrudimo najti mirno in konstruktivno rešitev. V življenju se bomo vedno srečevali s težavami. Ključno je, kako se odzovemo na te težave. Seneka nas uči, da izberemo mir, ne vojne. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.